Hiša vseh generacij v Zgornji Kungoti, v prijetnem podeželskem okolju, zunaj starodobniki, znotraj pa kuhanje malo starejše generacije in seveda poskušanje, kaj se je skuhalo. Znotraj pa tudi resna vprašanja, kako se v lokalnih okoljih uspešno odzvati na izzive pri skrbi za starejše. Zanesljivo je zelo pomembno dejstvo, da se slovenska družba stara, da je starejših vedno več in da bo leta 2030 že več kot 25% starejših nad 65 let. To seveda postavlja izzive tako pred državo, kot tudi pred lokalne skupnosti. Predvsem zaradi tega, kako zagotoviti kvalitetno oskrbo starejših, pa seveda predvsem vedno glasnejše je tudi vprašanje, kako dobiti kader, ki bo zagotovil to oskrbo. Zato so takšni pogovori zelo pomembni. Skupaj moramo ugotoviti, kaj potrebujemo, tudi razviti nove poklice, delovna mesta, dobro slišati predloge, jih potem pregledati in uresničiti, pravi Romihova in dodaja, da imajo pri tem pomembno vlogo lokalne skupnosti. Kvaliteta življenja občanov je zelo odvisna tudi od njenih stališč in pa aktivnosti. Zelo pomembno je, da lokalne skupnosti ugotovijo, kaj njihovi stanovalci in občani potrebujejo, da si naredijo plan, strategijo skupaj z državo in potem te strategiji tudi sledijo. Zelo pomembno vlogo imajo tudi v medgeneracijskem sodelovanju, v spodbujanju le-tega, to pa vemo, da je vedno bolj pomemben tako znotraj posamezne družine, kot tudi medsosedske pomoči, pa seveda tudi v prostovoljstvo, ki dobiva vedno večji namen. Obenem pa demografski izzivi v lokalnih okoljih predstavljajo številne priložnosti za nova delovna mesta in zaposlitve. Mi priložnosti za socialna podjetja vidimo tudi v storitvah pomoči starejšim za omogočanje čim daljšega ostajanja v domačem okolju. Še posebej vidimo te priložnosti na podeželju, kjer teh storitev ni toliko. Seveda so priložnosti tudi v trajnostnem turizmu, mobilnosti in tako naprej. V Zgornji Kungoti so tako v sklopu okrogle mize predstavitve primerov dobrih praks in delavnic predstavili izzive, ki izpostavljajo potrebe za oskrbo starejših na domu, krepitev ohranjanja samostojnosti, nastanitvene zmogljivosti za starejše, mobilnost, socialno vključevanje, nenazadnje tudi o pomoči novih storitev in tehnologij. Dejansko smo prišli kar do nekaj zaključkov, da tu priložnosti je veliko, vendar moramo stopiti skupaj tako javni sektor, kot socialna podjetja, nevladniški sektor, lokalne skupnosti, država, da bomo lahko realizirali te priložnosti tudi v praksi. V praksi Zavod za zaposlovanje aktivno sodeluje z akterji na trgu dela. Žal med ukrepi aktivne politike zaposlovanja nimamo podpore socialnemu podjetništvu ali sploh podjetništvu v tem trenutku, smo pa imeli to izkušnjo v preteklosti, zato smo še vedno pripravljeni sodelovati, predvsem z inštitucijami na lokalnem okolju, da morda skozi pilotne projekte preizkusimo različne oblike socialnih podjetij, predvsem z tega vidika medgeneracijskega sodelovanja, pomoči na domu, skratka z vidika državnega razmišljanja oskrbe starejših. Dejavnosti torej lahko olajšamo, pospešimo njihovo funkcionalnost in optimalnost s podporo in zagonom novih priložnosti socialne ekonomije. S skupnim ciljem prijaznejše medgeneracijske skupnosti, vendar moramo delati skupaj.